Gledalke in gledalci, dobrodošli v novem delu rubrik posvečenih Evropskemu parlamentu. Tokrat se bomo pogovarjali o delu, ki ga Evropski parlament opravil in opravlja v času koronavirusa in je posvečen predvsem tudi žal kar precej utišani kulturi, a ne Ana? Tako je, ja, Domen, in mi smo se odpravili prav tja, kjer se te ukrepi razvijajo, prav tja, kjer je sedež Evropskega parlamenta, torej v pisarno smo se odpravili in sicer po konkretne odgovore. Govorili pa smo z magistro Manjo Toplak in o kulturi je povedala prav zanimive stvari in marsikdo se bo v tem tudi našel oziroma našel kakšno rešitev zase. Najprej moramo seveda razumeti pomen kulture in zaposlenih v kulturi za dotično državo. Kultura predstavlja celotno področje idej, prepričanj, vzorcev in navad ter znanja nekega naroda. Epidemija je prizadela celotno področje in to konkretno. Ampak tukaj moramo povedati, da tu ne gre samo za izgubo delovnih mest, da tu gre za nekaj veliko več, za izgubo kulture, za izgubo naše identitete, nekaj, kaj nas definira, kaj definira Evropo tudi kot tako. Ne. Kultura je sicer v pristojnosti držav članic, pa vendar je Evropa podala pozitivna mnenja in smernice. Evropski parlament sprejema lahko resolucije na to temo, tudi že je in tudi je že večkrat poudaril Evropski parlament, da kulturo ne smemo zanemariti, da moramo tukaj da mora Evropa oziroma pozvaja države članice, da morajo narediti čim več zaščitijo kulturne delavce, ustvarjalce. Podali so nekaj odličnih predlogov. Države članice spodbujajo k sodelovanju in izmenjavi dobrih praks ter k skupnemu iskanju rešitev. Eden izmed možnosti, odkot se lahko črpa denar za zaščito kulturnikov, je inštrument ŠUR. To je inštrument, ki obsega približno 100 milijard evrov in Slovenija od tega že dobila odobrenih malo več kot milijardo evrov in ta denar gre za subvencioniranje skrajšanega delovnega časa. Za subvencioniranje delavcev na čakanju in za pokritje prispevkov samozaposlenih v kulturi. Iz tega projekta lahko tako kultura črpa zase in si tako opomore. Glasbeniki na celotno zadevo gledajo precej pozitivno. Glede na situacijo, ki se dogaja, kaj praviš, kakšna je prihodnost zabavne, narodno-zabavne glasbe zdaj le pri nas? Jaz mislim, da nas nič ne more zaostati. Narodno-zabavna in zabavna glasba je v Sloveniji že spustila svoje korenine močno, močno v zemljo, tako da jaz mislim, da bojo ljudje na vsak način najdel dostop do nje, pa naj bo to preko televizije, socialnih omrežjih, na nastopih, kjerkoli, tako da bo živela, je živela, bo živela, mene to ne skrbi. Ampak glede na to, da številni glasbeniki upravičeno seveda zelo jambrajo, jaz pravim tako, se nam je veliko špilov že odpadlo zaradi slabih vremenskih razmer, pa vse živo, tudi to bomo preživeli. In važno je samo, da ko bomo spet skupaj, da bo tista ta prava veselična oranka energija, koncerti, da bojo polni in da bo slovenska muzika iz tega samo še močnejša išla. V tej krizi smo skupaj in skupaj bomo morali poiskati rešitev iz nje. Magistra Manja Toplak nam je dala zares konkretne odgovore, zato se bomo v pisarni Evropskega parlamenta zglasili večkrat. Magistra Manja Toplak bo torej z nami spregovorila še o gospodarstvu, pa o kmetijstvu, pa o vseh ostalih sferah oziroma tematikah, ki se jih bomo v teh rubrikah oziroma v prispevkih dotaknili. No, naslednjič pa spet o tisti temi, ki se dejansko dotika nas. Ja. Res je. Ana, kultura je tiste vrste sfera, ki je zagotovo bila najbolj prizadeta v času koronavirusa, epidemije in nasplošno vsega tega, kar nas obdaja. In ker je to tako širok spekter in ker smo televizija, ki se predvsem s kulturo tudi ukvarja, bomo seveda tej temi še namenili kakšno minuto ali dve tudi v prihodnjih prispevkih, zato verjamem, da boste tudi takrat z nami. Dobrodošli torej pred televizori, ko se spet ponovno pogovarjamo o vseh teh temah, ki jih Evropski parlament za nas in za vse vas pripravlja in ureja samo zato, da nam je na koncu vendarle vsaj malo lažje. Tokrat potrebujemo Evropo bolj kot kadarkoli prej. Objavo vsebin je podprl Evropski parlament. Evropski parlament ni bil vključen v pripravo vsebin in ne odgovarja za predstavljene informacije in stališča.